slalomske zmage v Cortini d'Ampezzo, leta 81, tako zdaj jo vidimo tukaj. Gospod Filip, kaj vi pravite, zakaj je še nihče ni ponovil tele zmage veleslalomske? Je veleslalom tako posebna disciplina? Veleslalom je disciplina, ko je treba imeti kompletno smučarsko znanje. Mm-hmm. In tega zdaj nima noben v odbori so naprej, noben nima od tega kompletnega znanja in poguma v tistem času pač. Ne, Ne, povem, ne moramo zdaj Borisa postaviti.